Predstavitev vozila Seat Ateca, letnik 2020, 162 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in ozmeter, ostale komponente v odličnem stanju. Tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in ozmeter, ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče spredaj desno, v dobrem stanju. Platišče ima minimalne praske, pneumatika pa je letnik 2019. Še s 3,9 mm profila. Prah na desni strani tudi v odličnem stanju, brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj desno, prav tako v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2019. Še 4,8 mm profila. Zadnji odbijač, prav tako v odličnem stanju. Vozilo ima tudi predpripravo za vlečno napravo. Pneumatika in platišče zadaj levo, prav tako v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2019. Še 5,2 mm profila. Tudi prak na levi strani je zelo dobro ohranjen. In še pneumatika ter platišče spredaj levo, tudi v dobrem stanju. Platišče ima minimalne površinske praske. Pneumatika pa je letnik 2019. Še 5,1 mm profila.